Lep pozdrav, spoštovane gledalke, cenjeni gledalci, ljubiteljice in ljubitelji domačega nogometa. Pozdrav iz koprske Bonifike, kjer začenjamo nedeljski spored devetega kroga Lige Telemach, Koper in Mura. Poslanja, recimo na 32 tekmo dosegel samo dva gola v štirih letih. Zdaj o povratku v Slovenijo. Hitro, dobra strelska forma. Ole, zdaj priložnost za Proleto. Ajde, varne, kar si je kdorkoli danes prigral doslej, ampak tudi prepovedan položaj, kot kaže. Potem ni pomagalo, to, da je Mura izenačila preko Maroše in nato še je slavila po izvajanju najstrožjih kazni. Potem je v Murski Soboti v polfinalu Rogaška. Ja, CGB pa vendarle kljub tem, recimo moj opozorilom, da naj bo pazljiv v nadaljevanju, glede na to, da se mu je nabralo ogromno teh majhnih, pa tudi še kakšen večji prekršek po tistem, ko je že imel rumeni karton, zdaj prejema drugega. Luk je videl, da je šlo tu za udarec s Komovcem in Koprčani od 39. minute z igralcem manj. ...2-5-2-6, ko je zgolj v državnem prvenstvu dosegel kar 18 golov. Le Matu Miloš odložil žogo, predvsej dela za Jurkarja, prvi strel v okvir vrat je bil to. Miloš Vizinger za trenutek Nuhanović. Burić, nimo Prolete, ampak Osande, ne med štirimi nogometaši. Mure, Burić. Burić se je potem odločil za strel z razdalje, ostaja nič proti nič. Kaj časa Dioga zdaj ni bilo videti. Popović za Burića. Kot je pokazal, da je izbil žogo. Takšnega mnenja je tudi Juk, pa Vizinger še enkrat proti Diogu. Diogo, Diogo z težkega položaja odbija tole v kot. Spremembe na eni in na drugi strani. Maruško in Maroša bosta vstopila pri Muri. Gneča je pred koprskimi vrati. Padec v kazenskem prostoru Kurtovića, Matsuri. Še ostaja žoga v igri. Ampak ali bo imel Matsuri dovolj moči za tale šprint, za zaključek te akcije, priložno za Koper, sam je Matondo in obramba, pa še enkrat Matondo in znova na pravem mestu Raduka. Kakšna priložnost je bila to za Koper, daleč najlepša na tem srečanju v 45. minuti Raduka. Pa še ena priložnost, zdaj na drugi strani, Ščernjavić je slabo zaustavil žogo. Kurtović, Kurtović odaleč, Jurkar lovi. Jurkar spodajo išče Burića. A ima na sebi Proleto, Burić strelja, kot bi tole moral biti za Koper. Meni! Ne? Meni! Precej se je že upehal Nikola Burić. Se mora sam boriti z visokimi branilci Mure. Maroša, ni bilo nikogar v njegovih svojih igralcev pred vrati. Strajnar je padel. Brez prekrška Matonda. Spiridonović mu je potem oduzel žogo. Nuhanović. Nuhanović, Nuhanović odaleč in veliko dela za Metoda Jurkarja. Opozarjal sem pred nekaj minutami, da ima Nuhanović seveda močan in natančen udarec. Oliver Bogatinov, glede na samo dogajanje na tekmi in končni razplet, ko je bilo nič proti nič, ste lahko verjetno v Kopru zadovoljni. Ste zadovoljni? Iskreno ne. Ja, zakaj ne, ne glede na vse, kar se dogaja na igrišču. Naš cilj je bil osvojiti tri točke danes.
In to je edino vodilo vseh nas tu v klubu. To meni igra na rezultat. Ja, rdeč karton, izključitev. Žal mi je, ker si Dibes je na nek način akumuliral te male prekrške, tako da je bil lahka tarča provokacij nasprotne ekipe. In kljub igri z desetimi v polju smo bili enakovredni in mislim, da v drugem polčasu celo imeli situacijo, ki bi lahko finiširali zadetkom. Borbenost prav gotovo ne morete očitati svojim fantom. Na tele tekmi 50 minut ste igrali, kot ste omenili, brez osrednjega branilca. Fantje so pokazali v tej želji verjetno zelo visok nivo, ne? Čestitke fantom. Tudi rotacija znotraj igralcev. Lovra je prevzel to vlogo osrednjega branilca. Že na pripravah je na nekih prijateljskih tekmah se preizkusil v tej svoji vlogi in danes jo je opravil odlično. Za mene vedno odlično, ko zadnja obrambna linija z vratarjem na čelu ne dobil gola oziroma toliko malo, dopusti nasprotniku kljub igralcem manj v polju. Tako da jaz sem lahko fantom na igrišču čestitam za to prigarano točko. Pozitivno je, da nismo prejeli zadetka in gradimo na tem dalje. Vas pa ne skrbi, da za tretji tekmi zapored niste dosegli gola? Ja, ampak kot vidite, dokler ekipa prihaja v priložnosti, je to mogoče le potreben nek moment, nek trenutek, ki obrne potem zadevo, da fantom samozavest, tako kot napadalec ponavadi, ko doseže ta prvi zadetek, mu steče cela sezona. In ja, mi se mučimo še s tem zadevanjem, ampak verjamem, da slej ali prej se bo tudi napadalcem odprlo in iz teh priložnosti, ki se nam je naprimer danes ponudila v drugem polčasu, ko je Izak, mislim, da je imel izredno priložnost za to, da vpraša vratarja, v katere kot želi to žogo, ne glede na igrišče. Ja, to so te stvari, ki prihajajo za samozavest. Oliver, hvala in srečno na naslednjih tekmah. Hvala tebi vam. Hvala. Oskar Drobne, rezultat proti Koprčanov, nič proti nič. Najprej me morda zanima prvi polčas. Kar precej pretepanje oziroma recimo moška igra. Kako ste vi videli prvi del v tem segmentu? Prava tekma. Pravi moški futbol. Dost duela. To te dost duela smo sami krivi, ker očitno smo počasi igrali, da je bilo toliko duela z obeh strani. Ampak, ja, se mora biti. Z naše strani, bom rekel, zelo dober prvi počas. Kompaktni, dobri v izhodih, faza branjenja, pohvalno. V drugem polčasu, ko ste imeli igralca več, ste prevzeli pobudo praktično takoj, ampak ste pa nasprotniku dopuščali, da je prišel 2-3 zares konkretna protinapada, ampak potem pa, ko ste tudi vi prevzeli pobudo, nekako žoga ni šla v gol. Kako ste vi videli drugi polčas? Ja, ok. Normalno, da smo hoteli zmagati. Šli smo bolj v ofenzivno postavitev. Vseeno pa ne bi smel določenih stvari postiti, držati boljšo pozicijo. Ampak dobro, igrali smo vseeno proti Kopru, ki ima zelo kakovostno zasedbo in ironija je pričakovati, da ti ne bodo v 90 minutih naredili nobene priložnosti. Kar sem jaz pričakoval, je bilo več našega direktnega napadanja v nasprotnem boksu, ker smo imeli kar neki situacije, ampak smo bili danes zelo bledi, sploh v boksu. Sedaj vas čaka veliki prekmurski derbi. Vi ga doživljate kot trener Mure prvič. Posebna tekma, prav gotovo. Glede same strasti do nogometa in vsega skupaj, kar prinaša derbi proti Nafti, kako se pripravite na njega, če se sploh da? Pa jaz ga komi čakam. Mi gremo v Nafto zelo samozavestni. Dve tekmi, dve nule. Imamo zakaj biti samozavestni in pa seveda. Pričakujem veliko podporo naših navijačev in apsolutno jih ne smemo razočarati v Lendavi. Hvala in srečno. Hvala lepa. Sandor Jovanović, takole zahtevna tekma proti Muri, nič proti nič rezultata, ampak
Malo me zanima ta vaša borba in pa čvrstost z igralcem manj, kajti od 40 minute ste igrali z enim manj. Kako ste vi videli ta del tekme? Ne, mislim da prvi polčas, mislim da smo mi dozirali tekmo. Škoda tistega rdečega kartona, no v bistvu nismo mogli drugi polčas pritisniti na njih. Smo imeli enega manj, ampak mislim da bi se lahko tekma celo odvila v našo korisno. Škoda dve lepe priložnosti in nič, čestitam bi rad Fantom za borbo in da smo zdržali nulo v obrambi. Sicer tretja tekma zapored, kako pa ni dosegel gola, verjetno ni pretiranih skrbi glede učinkovitosti. Mislim, da je najbolj važno, da držimo v bistvu čvrsto obrambo in tudi naprej se bo enkrat odprlo. Se vas čaka, da Radomlje znova doma, verjetno nasprotnik pomiri, a kjer pa ste sicer, boste v vlogi favorita? Ja, definitivno igramo pred domačo publiko in treba bo odigrati na vse tri točke. Sandro, hvala in srečno. Hvala. Armin Kurtović, če pogledava tole tekmo proti Kopru, se zdi, da je bilo v prvem polčasu veliko prekrškov, veliko pretepanja, tako za ene kot z druge strani, morda samo tale prvi del, kako ste videli ta del tekme? Pa mislim, ja, trda moška tekma z ene in z druge strani. Jaz mislim, da smo bili čez celo srečanje bolj agresivni, no tako smo se tudi zmenili, plana smo se držali. Na koncu imamo še prednost tega rdečega kartona. Mislim, če lahko temu rečem prednost, pa pač ne izkoristimo in to je to, nič na konci in gremo naprej. V drugem polčasu je Koper dvakrat, trikrat dobil protinapad oziroma prišel do protinapada. Trener je bil kar precej razburjen. Zakaj se vam zdi, da je prihajalo, kljub temu, da je imel nasprotnik enega manj, pa je prihajalo do takšnih zadev? Ja, mislim, se pravim. Mislim, neka normala je, da ko imaš prednost enega igralca več, da nekako misliš, da moraš takoj prijeti po nek gol in v temu si pač pozabiš nekako na obrambo. Puščaš velike prostore in na koncu si skoraj zaradi tega skoraj primaš gol. Naslednji teden v naslednjem krogu pomembna oziroma posebna tekma za Muro. Vemo, da vi prihajate iz Ljubljane, ampak ste nekaj časa v Prekmurju. Derbi, Mura, Nafta. Je verjetno tudi za vas, ki ne prihajate sicer iz tega okolja, nekaj posebnega? Ja, mislim, da je ta derbi po mojem mnenju največji v Sloveniji. Mislim, tak z največ žara. Tako da mi pričakujemo neko dobro tekmo. Že prva tekma je bila z velik publike, je bila dobra iz obeh strani. In upamo samo na pozitivni rezultat. Armin, hvala in srečno. Hvala.